Najprej bi se rad zahvalil vsem volivkam in volivcem, ki so se udeležili volitev in seveda tudi tistim, ki so dali glas in zaupali mojemu programu in mojemu modelu televizije razvoja Univerze v Mariboru. Kot ste lahko videli, je bil rezultat dokaj tesen in tudi volilno telo je glede na rezultate različno izrazilo zaupanje. V tej zvezi seveda jasno razumem sporočilo pedagoških delavcev, predvsem tistih iz manjših fakultet. Prav tako razumem zaupanje in pa rezultat strokovnih delavcev, ki so me v večjem delu podprli, kjer pričakujejo, da se bodo v prihodnje na univerzi razmere uredile, predvsem v smislu kvalitetnejšega delovnega okolja. Posebej me pa veseli, da so študenti prepoznali, da so volitve rektorja priložnost, da izrazijo tudi svojo voljo. Število udeležencev je pravzaprav 5-krat večje kot na prejšnjih volitvah, kar kaže pravilnost odločitve, da če rektorja volijo zaposleni na univerzi, je prav, da ga volijo vsi, ki delujejo na univerzi. Tako da mislim oziroma vem, da bo v prihodnje Univerza v Mariboru lahko zelo uspešno izpolnjevala svoje poslanstvo in tudi dajala družbi tisto, kar od nje pričakuje.